Kaj najhujiš pri starem avtu? Vedno ti crkne, lih tega, kaj najmanj rabiš. Jaz se pelam za Božič domov, ker veš, da moramo skupaj jaz, kot tako vsaka familija mre. In jaz se pelam s mojim kolegom, lega, dež pada, noče in manj akumulator crkne. Ne delaj ne luči, ne šajem briser in mi dva ven, če šipo oba tehle brišema. Kaj da v to pomaga, lega, zbila smo saj tri srne v mesu. In pa priješ domov in ti reče, ja, če bi prej pršil, še pa kaj za jest ustalo. Veš, da jaz sem kriv, a ne jaz, veš, da imaš imeti slabo vez za to, dede. Mama.